Lepo pozdravljeni, moje ime je Jan, na Pobrežju vam predstavljam dobro vzdrževano 2,5-sobno stanovanje. Stanovanje se prodaja popolnoma opremljeno. Locirano je na odlični lokaciji, saj samo prečkate most in ste že v centru mesta. Poleg tega pa se nahaja tudi v neposredni bližini Evroparka. Iz spalnice stanovanja je tudi lepi pogled na piramido in okoliške griče. Za več informacij nas pokličite ali nam pišite in vabljeni na ogled.